Kaj je zate osebno pomenilo ustvarjanje v Špasu? Sodelovanje s Špasom zame pomeni vedno znova možnost, da se učim od mojstrov obrti, gledališča, ustvarjalnega poklica, zato ker imam vedno možnost, da pridem v stik z norimi ljudmi. Itak se je pa vse začelo z dnevom norosti. Kaj je po tvoje edinstvenost Špas teatra? Glede na to, da Špas teater ustvarja že 25 let, očitno ima eno skrivno sestavino, jaz je še nisem odkril, sumim pa neverjeten pogum, ustvarjalnost, kakor vre in očitno občutek za to, kako nasmejati ljudi. Kaj pa po tvojem mnenju pomeni Špas teater za Slovenijo? Smeh zelo dobro vpliva na naše možgane. Kortizol v krvi zamenja za dopamin, oksitocin pa endorfine, kar so same super kemikalije in v Špasu je smeha vedno na pretek. Za vsak prostor, v katerem ustvarjajo, gledališča pomenijo neverjetno dragocenost in Špas v slovenski gledališki prostor vedno prinese raznolikost, zabavo in smeh. To je neprecenljivo. In kaj si za se in za Špas teater želiš v tej sezoni? V novi sezoni nam vsem želim veliko ustvarjalnosti, polne dvorane in zabavo. Kaj želiš Špas teatru ob 25. obletnici? 25 let je četrt stoletja. Jaz Špasu želim veliko nore, zagnane energije, ustvarjalnosti in predanosti delu. Prosimo te še, da po svoje interpretiraš slogan Špas je zakon. Špas je zakon.